Spoštovani, v skupini GEN zaključujemo zahtevno leto 2021. Zahtevno stališča še vedno covidnih ovir, na drugi strani pa zahtevne ideologije in pa spremembe tržnih razmer. Ravno tako pa je bilo leto zaznamovano z izvedbo vrsto remontnih in ostalih izboljšav. Kljub temu pa smo z primernim obvladovanjem tveganj, predvsem hidrologije in proizvodnje električne energije, nabave nadomestne energije v času remonta, izredno sicer dobre hidrologije v prvem poletju letošnjega leta, izredno slabe v drugem poletju, nekako nadoknadili z primerno tržno dejavnostjo, tudi dodali k rezultatu, zato lahko ocenjujemo danes rezultat kot zelo uspešen. V tem letu smo izvedli remont nuklearne elektrarne Krško, uspešen, prvič v času zahtevnih pogojev covidnih ovir in pri tem seveda zadržali zdravje ljudi in izvedli vse aktivnosti na varen in zanesljiv način. Pričakujemo, da bomo dosegli tudi rezultate obratovanja naših elektrarn, tako kot smo predvideli v letošnjem letu. Mogoče bodo rezultati nekoliko nižji glede na plan na hidroelektrarnah na Spodnji Savi, sicer pa pričakujemo doseganje plana do konca leta. Poslovanje bo temu primerno. Imeli smo plan 207 milijonov prometa, računamo, da bomo končali leto na družbi z 227 milijoni. Z dobičkom planiranim 23 milijonov, računamo, da bomo dobiček presegli in dosegli vsaj 23 milijonov. Na nivoju skupine pa so rezultati ravno zaradi tržnih razmer, izrednih priložnosti na trgu, izredno porasta cen, volatilnosti teh cen na trgu, smo dosegli bistveno presegli rezultat, tako da računamo na skupini, da bomo na mesto plana 2,2 milijarde dosegli 3 milijarde evrov prometa, na nivoju dobička pa na mesto 45 milijonov dosegli preko 73 milijonov neto dobička. To so izredni rezultati in te rezultati so seveda predvsem posledica izredno dobrih vodenja teh podjetij, primernih vodstev, primernih izkušenih ljudi, z znanjem, z motivacijo usmerjenih v svoje delo. Pomembno je, da smo tudi v tem letu zagotovili zanesljivo oskrbo naših odjemalcev za električno energijo in to je tisti glavni cilj, ki pravzaprav smo ga vsi skupaj dosegli. Naj še povem to, da smo v tem letu izvedli vrsto pomembnih investicij, predvsem za dolgoročno obratovanje jedrske elektrarne Krško, tako v dodatne varnostne sisteme, tako imenovane BB2, zgradba je končana v funkciji, v dobrem teku pa je tudi suho skladiščenje jedrskega goriva. S tem ima NEK pravzaprav vse tehnične in tehnološke ter organizacijske pogoje za dolgoročno varno obratovanje vsaj do leta 2043. Ravno tako smo dokončali investicijo v plinski blok termoelektrarne Brestanica in jo že danes uspešno na trgu uporabljamo. V Savskih elektrarnah smo dodatno pristopili na kupu hidroelektrarne Bistrica in jo uspešno integriramo v skupino GEN. Želim še povedati, da naš velik interes za izgradnjo hidroelektrarne Mokrice, predvsem zaradi njene vloge pri uravnavanju pretoka na reki Savi, pri uravnavanju in pa obratovanju te elektrarne za potrebe energetskega sistema, predvsem v času ur, ko so potrebe visoke, vendar pa se zamika pravzaprav ta izvedba zaradi postopkov, ki so še v poteku. Naš glavni dogodek v letošnjem letu je pridobitev energetskega dovoljenja za JEK2. Tržne razmere, ki se dogajajo okoli nas, nas dodatno silijo, ali pa nam dajo razmišljanje, da je pomembna zanesljiva oskrba, da je pomembna cenovna konkurenčnost, da je pomembna tudi seveda okoljska sprejemljivost z nizkoogljično proizvodnjo. Zato projekt JEK2 dobiva pospešek in bomo v njega vložili vse naše napore, da pride do realizacije čim prej. Zahvaljujem se seveda vsem našim zaposlenim, vsem našim poslovnim partnerjem, izvajalcem storitev, seveda našim nadzornikom na čelu s predsednikom, našim predstavnikom lastnika, našim partnerjem v lokalni skupnosti in vsem tistim, ki ste pripomogli k tem našim rezultatom in k zanesljivi oskrbi naših odjemalcev z električno energijo. Želimo pa in si želimo vašega sodelovanja in dobrega dela tudi naprej. Hvala.